Po kopici protestov, ki so jih kmetje samoiniciativno izvajali po Sloveniji v februarju, so tudi kmetijske organizacije udarile po mizi. Smo se odločili, da kljub naporom ministrstva za kmetijstvo, ministrstva za naravne vire in pa ostalih, nismo zadovoljni z pogajanji oziroma z intenzivnimi pogajanji, ki niso hodile sodobno. Zato napovedujemo za 19.3. protest po celi Ljubljani z traktorji. Glavna zahteva je preureditev plačil za območja z omejenimi dejavniki za kmetijstvo, tako imenovanih OMD-jev. 45 tisoč nas je hribovskih kmetov iz OMD-ja in teh 45 tisoč zahtevamo, da se odmakne obdavčitev OMD. Sedaj je ta vlada to obdavčila in seveda to je velika številka, veliko kmetov, predvsem pa veliko kmetij, ki obdelujejo res hribovite, strme kmetije in tukaj ni dohodka, ni prihodka in to je treba umakniti. Beja je še dodal, da je to ključno za ohranitev gorskih kmetij in za držanje mladih kmetov v panogi. Govora je bilo tudi o vprašanju izplačila subvencij. Nedopustno je, da smo dejansko sredi meseca marca določene kmetije, pa še vedno niso prejele izplačil vezanih na zbirno vlogo, ki jim predstavljajo tista zagonska sredstva za začetek naše proizvodne sezone. Ob tem, da se izplačila v neto vrednosti nižajo ali pa zamujajo, ter tako zavirajo pridelovalni proces, pa se stroški večajo. Gozdne ceste zdržujemo, ponavadi kmetje, pa nekaj malega zavod za gozdove oziroma občine. Uporabljamo ga pa jih pa vsi, vsi občani, vsi državljani. In ni pošteno, da smo prišli iz 1,5 milijona v 10 letih na 7 milijonov pobranega denarja iz strani lastnikov gozdov. Kmetje zato zahtevajo, da se pristojbene za gozdne poti znižajo za 1%. Te vedno manjši finančni učinki in večja bremena pa predstavljajo še dodaten pritisk na kmete, katerih socialni položaj se po besedah Irene Ule iz Zveze kmetic Slovenije pospešeno slabša. Nekatere kmetije imamo, ki zapirajo vrata, nekatere obupujejo in zmanjšujejo proizvodnjo in prav gotovo to ne bo zdržalo, da bomo obdržali mlade na podeželju. Mi kmetje, kmetice, želimo pridelovati hrano, ampak rabimo za to dobro in pa podporno okolje in zato zahtevamo, da uslišite vse te naše pripombe, prošnje. Da lahko mirno začnejo obdelovalno sezono in se osredotočijo na proizvodnjo hrane, ki je na naših krožnikih, k čemur bi pripomoglo tudi približanje evropskim standardom in omilitev zakonodaje o zaščiti živali, da se populacija zveri zmanjša na okolju vzdržno raven, a kmetje vladi še vedno puščajo odprta vrata, da se jim na pogajanjih do petka približajo, če ne se 19. marca. Ob 10. uri se začnemo zbirati na Trgu Republike, kjer bo vožnja za traktorji po Ljubljani, tudi prišli s transparenti, nekje bo trajal ta potez cirka do 2. ure popoldne. Traktorje pričakujemo nekje v takšnem številu kot lansko leto. Se pravi okoli 2000, ki bi trobili in brneli okoli državnega zbora pred Trgom Republike in pred resornimi ministrstvi. Ljubljančanom se ob tem kmetje že vnaprej opravičujejo za morebitne neošečnosti, a dodajajo, da bo njihov boj za svoje pravice miren in kulturen.